Mladi so vpleteni pri tem projektu na način, da pridejo do nas, nam povedo, katere bende bi radi poslušali v klubu oziroma na festivalih, nam pomagajo pri bookingu, organizaciji, mi tudi včasih nudimo celoten support, skratka smo odprti pri to vrstnem sodelovanju in skratka na vse možne načine je možno sodelovati. Ne. Mi jih skušamo motivirati preko na razne načine, in sicer z družabnimi omrežji, z ust do ust, v živo, z našimi dogodki, ki ustvarjamo, prirejamo v MIIK-u. Skratka, na vseh možnih platformah, ki jih imamo na voljo, celo se nam pa zdi čas, mogoče, da deluje celo najbolj od ust do ust. Imamo tudi eno Facebook skupino, Dijaški večeri v MIIK-u in skratka, smo odprti, vabimo jih, da pridejo do nas in nam tudi povedo, kar bi si želeli in na ta način si pridemo skupaj. Glavni izziv in grožnje za mlade v našem lokalnem okolju so seveda pač tako kot verjetno vse povsod na našem trenutku, in sicer zaposlitev in stanovanjska problematika, nekako mislimo, da so to neke stvari, ki so nujno potrebne, da lahko razvijamo pod vse druge dejavnosti. Problem je tudi seveda ta, da je vedno manj oziroma izobraženi mladi odhajajo iz lokalnega okolja, kako jih zadržati, to je stvar tudi nas in pa mogoče lokalne politike, tako da je pa to seveda tek na dolge proge, ni nekih enostavnih rešitev preko noči, tako da pravim, verjetno bi bilo najboljše delati na tem, da se zagotovi, da lokalna politika zagotovi čim več stanovanj in pa kvalitetnih zaposlitev za mlade.